Spoštovani gospod predsednik, gospod Škofa, gledate domoljubni kviz, nimaš pojma! Pred nami drugi polfinalni dvoboj, žreb je hotel, da se nocoj pomerta dva gorenjska slavčka. Desno je poslanec dr. Branko Grims. Dobri večer! In levo njegov naravni nasprotnik, zunani minister Karel Erjavec. Lepo zdrav in hvala, ker me podpirate. Na tvoji publiki nekam velik starejših občanov, a kvi so to vaši? Ne, tisti sendviči in transparenti, Masleša, Go Home zagotov niso moji navijači. To so naši legendarni vztrajniki, ki nas spremljajo povsod. Zaslužijo si res en velik poklon. Vi ste luč na koncu hodnika naše stranke. Okej, dost politične propagande. Kviz poznata vse isto kot v prvem krogu, le da je zdaj v polfinalu pomembno tudi končno število osvojenih točk. Namreč, v finale se uvrstita tista dva od treh zmagovalcev, ki bosta zbrala največ točk. Prejšnji teden je Zoran Janković osvojil 25 točk, to je norma. Če kdo od vaju nocoj preseže to številko, je že v finalu. Še kakšno vprašanje? Ne. Dame in gospodje, čas je za domoljubni kviz, nimaš pojma! Najprej tri vprašanja po principu, kdo popre. Pravilen odgovor na prvo vprašanje je vreden 5 točk. Ste pripravljena? Okej. Kateri inštituciji v tej državi zaupa največ Slovencev? Mata 3 sekunde. Gospod Grims je bil prvi, povejte komu? Gasilcem. Odgovor je pravilen! Kako se že reče temu hormonu sreče? Serotonin, okej. Gasilci so zadnje leta pravilno najvišje na lestvici najuglednejših inštitucij v državi. Po zadnjih raziskavah jim zaupa kar 96% Slovencev. Mogoče veste, komu državljani najmanj zaupajo? Ja, piromanom, a ne? Tako je, ne? Najslabši ugled države imajo tisti, ki podžigajo ogenj, le da jim ne rečemo piromani, ampak politiki, ne? Dr. Grims vodi spet proti nič. Okej, drugo vprašanje. Pravilen odgovor prenaša 10 točk. Dobro poslušita. Koliko hrane na leto zavrže povprečen Slovenc? Gospod Arjavc, zvolite, povejte. 82 kilogramov. To tega sem se bal. Okej, povprečen Slovenc letno zavrže 72 kilogramov hrane. No, sej, to je rezultat te vlade. Eni stradajo, drugi pa mečejo stran. Okej, smo že pri tretjem vprašanju za 15 točk. Dobro, razmislita. Kakšna je dolžina naše morske obale? Šteje vsak meter. Za zunanega ministra se spodobi, ne, da bi to vedel, ne. Jah, sej se. 46 kilometrov in 600 metrov. Odgovor je pravilen! Wow, kolik dober feeling. Ja, skoraj to, kot pri arbitražnem sporazumu, ne. Še boljš. Slovenska morska obala meri 46,6 kilometrov in Karel Erjavec vodi s 15-5. Okej, pred nami je finale. Elektriko smo izklopili, zmagovalca čaka še ena porcija hormona sreče. Vse še odprto se finale prenaša 20 točk. Odločilno zadnje vprašanje vam bo zastavil naš posebni gost iz Vatikana, upokojeni kardinal, monsignor Franc Rode. Lepo pozdravljeni. Finalno vprašanje docojšnjega kviza se glasi takole. Dobro prisluhnite. Kakšna je povprečna starost prebivalcev Slovenije?
Ne glejte mene, kajti jaz sem že visoko na tem poprečjem. Hvala, monsignor, mata 5 sekund za razmislek. Čas je potekel, gospodar Javc, odgovarjate prvi. Poprečna starost prebivalca. Kaj pa vem, v Desusu imamo sam nadpovprečne, tako da bi jaz rekel ene 42 let. Ok, v redu, doktor Grims, je povprečen prebivalc Slovenije starejši ali mlajši od 42 let? Če odgovorite, proste zmaga, če ne, ste nesrečno zgubili. Ja, jaz bom rekel, da je povprečen Slovenc malenkost mlajši od 42 let. Mlajši? Ja, tako je. Vaš odgovor je napačen. Zmagovalec dvoboja je Karel Erjavec. Dajmo vsi skupi. Karel, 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 Karel. Uradna statistika pravi, da je poprečna starost prebivalstva v Sloveniji 42,9 let. Glede na demografski trende bomo naslednje leto zagotovo že malce starejši. Gospod Grims, žal se najne poti tukaj končujejo. Jaz bi se upravičil, sem domoljubom. Docaj res nisem bil ta prav, nisem bil jasn. Zelo mi je žal. Ma dobro se zgodi, sam glav po koncu pa naprej do naslednje begunske krize, ne? Gospodar Javc, zbrali ste 35 točk in postali ste prvi finalist našega kviza. Čestitam. Hvala lepa, jaz odkrito priznam, da si nisem mislil, da bom kdaj med vsemi temi številnimi domoljubi videl finale od blizu. Ok, kdo bo vaš nasprotnik, bomo izvedeli naslednji teden. Gledalke, gledalci, spoštovana publika, to je bil naš 8. domoljubni kviz, muzika vrtela DJ Lorela, vidimo se v soboto, v bistvu čas, mislim, malo živ.